Kje si? Hej. Hej, a imaš dve minutki cajta, k eno predstavco sem ti pripravil? Dve minutki. Dve minutki. Ampak te dve minutki te me spremenile life. Ok? Si ready? Ja. Okay. Ko mojo ljubezen spet upanje zadene, se nebo v bare vrtnice odene. Da bi se z ustnicami tvojih dotaknil, šel bi na rob noči, zvezde bi klatil. In ker te ljubim, ljubezen, bodo cvetovi potonike leteča preproga najne postelje. Ej, si si rekel, poj stane? Ti malo noga, kaj? To je. Ti malo noga, kaj? Ti smeni skrati na bol! Jaz vam ti vrlo! Ori, zeluje! Kako ti meni spisi? Ej! Naskočila me je! Pustela, Naskočila, naskočila.